prehajamo na drugo točko in sicer uvod v današnjo tematiko, okoljska usoda mikroplastike. Z nami je tako kot vsakič naša dr. Anja Bubi, ki iz Fakultete za varstvo okolja iz Velenja. Anja, jaz bom zdaj prepustila tebi ekran in oder je tvoj. Ja, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Danes jaz za spremembo nisem pripravila nobenih drsnic, namreč sem želela to področje, kaj se z mikroplastiko v okolju, predvsem v vodnih okoljih zgodi, prepustiti strokovnjakom oziroma tistim, ki so naredili prave raziskave tudi v samem našem okolju, v slovenskem okolju. Morda bom pa samo za začetek z vami delila nekaj misli, namreč tekom webinarjev, ki smo jih v uvodu tudi že našteli, smo ugotovili, da je dejansko prisotnost mikroplastike okrog nas resnično dosti kompleksen izziv ali problem in tudi Franceskin video, ki smo ga zdaj videli, to razsežnost ali razpršenost poudarja. Vemo, da v okolju lahko srečamo primarno in sekundarno mikroplastiko in mogoče samo za oceno, da malo se spomnimo za nazaj, da velika večina mikroplastike, ki jo srečamo v okolju, izhaja oziroma nastane z dejavnostmi na kopnem, čeprav pa največkrat govorimo pa predvsem o problematiki oziroma vplivu mikroplastike na vodne ekosisteme. Da mogoče dobimo en občutek, nekako ocenjuje, da 1,5 milijona ton letno primarne mikroplastike najdemo naprimer v morju. Kakšna je to količina, če to ocenimo naprimer na populacijsko enoto, torej na osebo je to nekje več kot 200 gramov, ali če naredimo preračun na neko manjšo plastično vrečko za živila, je to nekje 43 takšnih plastičnih vrečk na leto ali vsaj ena na teden. To je naprimer prispevek posameznika k problematiki mikroplastike v okolju. Zdaj, kaj se pa s to mikroplastiko dejansko ali plastiko tudi v okolju zgodi, kakšna je njena usoda. To bomo pa danes z našimi gosti tudi predebatirali in kot sem omenila, osredotočili se bomo na vodne ekosisteme, torej na površinske in pa tudi morske. Še preden pa predam besedo gostom, bi vas pa vseeno želela še vse sodelujoče, predvsem dijake, pa tudi tiste, ki ste mogoče z nami prvič, da odgovorite na eno vprašanje in sicer v Mentimetru. Namreč me zanima, kaj v bistvu bi lahko na podlagi vseh naših webinarjev danes rekli. Torej, kaj so za vas oziroma zate tisti ključni viri, izvori mikroplastike v okolju? Jaz sem pripravila Mentimeter v obliki, jaz bom mogoče zdaj tole z vami delila, 7 odgovorov, ki jih lahko rangirate od 1 do 7, torej tisti, ki po vašem prispeva manj k tej problematiki in tisti, ki po vašem prispeva največ. Možni odgovori so torej plastična industrija kot taka, gospodinjstvo, o tem smo kar precej govorili, cestni promet, torej avtomobili, kot so pnevmatike, cestne oznake, potem plastični odpadki, torej odpad, sintetična tekstilna vlakna, potem pomorski promet, mogoče, ker bomo o tem tudi nekaj spregovorili, in pa nasplošno urbana okolja. In zaenkrat nekako prevladuje mnenje, da največ k tej problematiki prispevajo plastični odpad, plastika, torej sekundarna mikroplastika kot taka, plastična industrija kot taka, pa seveda verjetno z proizvodnjo izdelkov oziroma z rabo izdelkov, med proizvodnjo pa smo tudi že debatirali, smo imeli strokovnjaki iz plastike SKAZ-a. Tako da tako za rezultat naših projektnih aktivnosti me zanima, kje prepoznate to problematiko najbolje. Morda lahko še tukaj samo
pripomne, mogoče pod vprašanje, ne vem, se spomnite, ko smo debatirali, katera dejavnost je pa tista, ki k vsebnosti mikroplastike v vodnih okoljih največ prispeva. Počakamo še mogoče kakšen odgovor. Bo pa tale Mentimeter zdajle odprt tudi še v času našega webinarja, tako da če kdo želi malo dlje časa razmisliti, lahko. Vidim pa, da ste na podlagi vseh teh informacij in znanj, ki smo jih tekom webinarja nabrali, prepoznali odpadke ene izmed tistih ključnih izvorov oziroma virov mikroplastike v okolju. Tudi sintetična tekstilna vlakna, res je, o tem smo kar precej govorili, nekako ocenjujejo, da kar tretjina primarne mikroplastike, ki jo najdemo v morskih okoljih, vodnih okoljih, izvira iz tekstilne industrije, torej to so sintetična tekstilna vlakna, ki so res kar precej razširjene in vse prisotne. Morda tukaj še lahko pokomentiram promet kot tak. Morda se spomnite, smo imeli strokovnjaka iz Avtomoto zveze Slovenije, kjer so naredili raziskavo o tem, kako obraba pnevmatik, torej in pa tudi cestne oznake prispevajo k problematiki primarne mikroplastike v okolju. Torej tudi obraba pnevmatik, torej neka takšna aktivnost, ki je na prvi pogled ni tako očitna, ima kar precej velik prispevek k vsebnosti mikroplastike v okolju. Tako da tudi gospod, ki je v našem webinarju sodeloval, je pozval k preudarni vožnji, in to je mogoče en korak, ki ga lahko mogoče vsak pri sebi naredi in na ta način prispeva k manjšemu doprinosu teh plastičnih delcev mikroplastike, ki izhajajo iz samega prometa. Tako da hvala, vidim, da nekako odgovori so se izčrpali, 23 nas je bilo. Vse kot pravim, pustila bom tole še aktivno tekom webinarja, da lahko še odgovore dopolnite.